Prav lepo pozdravljeni v oddaji, dobro je vedeti. Nocoj ali pa danes pričenjamo s serijo šestih oddaj, v katerih bomo govorili o zeliščih, o zeliščnem vrtu Cvetka. Z nami v studiu je nekdo, ki prihaja iz tega zeliščnega vrta, in sicer Katarina Kovačič. Katarina, žujo. Zdravo. Midva se že kar nekaj časa poznava, se v zasebnem življenju tikava, tako da predlagam, da tako ostane tudi v tej oddaji. Ja. Se strinjaš? Vsekako. Ja. Zeliščni vrt Cvetka. Veš, kaj me najprej zanima? Zakaj Cvetka? Cvetka? Vrt smo naredili leta 2010 in smo se morali praktično odločiti tudi za ime, predvsem zaradi same promocije. Zdaj moja mama je Cvetka, rastline kot cvetijo so take lepe cvetke in tako smo se pol odločili, da bo kar na zeliščni vrt se poimenoval Cvetka. Se ti zgodi kdaj zdaj, ko že ta vrt poznajo, da te na mesto Katarina pokličejo Cvetka? Veš, jaz, ki sem povedal, da te bomo gostili, sem rekel, da pride Cvetka, ne? Ja, smo obe z mamo zdaj Cvetke. Zdaj, ki smo gliho za Savjo, ne, jaz sem pol ta mala Cvetka. Ta mala potrebajka, ne? Ja. Kdaj se je začelo oziroma zakaj se sploh ste v družini se odločili, da se boste ukvarjali z zelišči? Ja, naš zeliščni vrt je bil narejen preko LIDR projekta in sicer v letu 2010 odločila se je mama. Takrat so bili programi preko Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije, potem pač za izvajanje v Zasavju in tako smo zasadili naš vrt. Vzporedno se je še zasadil en zeliščno-zelenjavni vrt, kot nek razvoj vrtov pa sadovnjakov v Zasavju. Ampak zato je najprej potrebno znanje, pa tudi prostor, ne? Tako. Kje živi vaša družina? Mi živimo v Hrastniku in sicer v Čečah. To je že hrastniški del Čeč? Tako, na hrastniškem delu Čeč, na lepšem koncu Čeč. A res? Tako. Ja. Prostora imamo pa dovolj, ker v bistvu imamo kmetijo. In je dovolj travniških površin. Včasih se je seveda to obdelovalo, danes je drugače, vsi vemo, kako je s kmetijstvom pač v tem stoletju. Tako da smo se odločili nekako za vzgojo zelišč. Del imamo v samem vrtu, ki je tudi za oglede, ostali del pa potem tudi v zadi na njivskih površinah. To poznavanje zdravilnih zelišč, to seže že dlje, recimo kot od tvoje mame? Tako, se mi zdi, da že včasih na kmetijah, pa predvsem recimo na vaseh, je prevladovalo neko ljudsko zdravilstvo, neko znanje o zeliščnih rastlinah. Je pa tako, da smo potem, ko smo začeli z mamo, tudi se dodatno izobraževali, sama preko študija, mama pa je v osnovi kmetijskih tehnik in tako nekako združujemo najna znanja o zeliščih. Kdo v vaši družini živi samo od kmetijstva, torej da je doma, da ne hodi v službo? Pri nas je doma mama. Mama je doma. Ja. Je kdaj hodila v službo? Verjetno je. Ja, takoj po srednji šoli vsekakor, potem pa se je odločila, da bo ostala doma. Veliko dela doma, ne? Ja, se mi zdi, da že, če ima hiša, samo vrt je ogromno dela, če pa je za vrtom še par hektarjev zemlje, pa vedno delo. So pa taki časi, da pa dobro pa je, da je pa nekdo zaposlen, da je tisti po domači povedan zihar, ne, dohodek. Ja, vsekakor. Danes vsi vemo, kako hitro se denar zapravi, tako da za eno blago stanje družine je vsekakor potrebno dovolj mesečnega prihodka. No, ko sem tem parkrat obiskal z ekipo tam, kjer živiš, vem, da imaš tudi kuška, ne? Tako. Za sprehode bolj? Ali to je nekako že tradicija doma? Psa smo vedno imeli, no, jaz sem se potem odločila, da bi pa imela svojega psa. Je pa to zdaj pač iz ljubezni do psa prerasla v tekmovalnega psa in tudi uspešno tekmujeva. Kakšne pasme je? Labradorec. Priden pes to, ne? Ja, no, vsak pes je priden, če se ga... Prijazen, no, predvsem, no. Tako, no, prijazni so izredno do ljudi, so pa tudi izredno energični, živahni in se mi zdi, da če potem pravilno to energijo smeš v neko šoranje, da so izjemno pridni psi, če pa ima preveč časa sam s sabo, pa najde neumnosti. Vem, da tečeš tudi, mimo gredem, do centra Hrastnika. Imaš koliko? 5 kilometrov. Se to si verjetno zmerila tudi z avtomobilom, ampak ko človek teče, bolj tiste kilometre občuti kot z avtomobilom, ne? Ja, se mi zdi, da je kar, ja. Točno 5 kilometrov do centra? Ja. Do recimo tržnice? Ja. Torej za tiste, ne,
ki ne vedo točno, kje ste, ja. Se pa tudi vse vidi na spletni strani. Ne? Ja. Naši gledalci so si lahko že nekajkrat ogledali, kje te najdejo. Uh-huh. Ne? To je lepo spletno stran, moram reči. No in tudi Labradorec teče stavo, kdaj? Vsekakor mora, ja. Mora. Ni najbolj vesel, ampak takšno je življenje. Na povodcu, ne? Bom rekla, da večinoma brez povodca, ker je naučen. Da teče ob nogi. Kaj greš rajši? Proti centru navzdol, pa potem na hrib, ali greš rajši najprej na hrib? Rajši grem najprej na hrib, pa na potem... Na Katarino? Tako, na Katarino, pa potem domov. To je pa malce manj? Ja, pa 5 kilometrov vsega skupaj, dobrih 5 kilometrov. To je 6. maja na humanitarnem teku se vidimo, se ne? Vsekakor vidimo. Za vsovskem humanitarnem teku, ne? Pa ne 50 kilometrov, ne? Ne, to pa ne. Ne, ne. Dobro, v družini je bilo poznavanje zelišč, kje se jih pa ti, recimo, tako spoznavala? Še potem, ko ste začeli s to dejavnostjo, ali te je bilo že prej nekako znano veliko? Ja, meni je v bistvu delo v naravi in samo zadrževanje v naravi že od malega bilo nekako, ne vem, položeno v zibelko. Že s tem, ko sem večino časa preživela staro mamo, se mi zdi, da se potem človek navadi nekako narave in preživljena prostega časa v naravi. Ko smo se odločili za zeliščni vrt, sem jaz že študirala in sicer biotehnologijo na biotehniški fakulteti in potem sem še dodatno izbirala izbirne predmete, ki so bili pač v povezavi s fitofarmacijo, samimi zelišči, s farmakologijo zelišč in tako sem se nekako dodatno izobraževala. No, ko smo šli prvič do tvojega zeliščnega vrta oziroma do družinskega zeliščnega vrta, sem imel jaz tako v mislih, ne, to pa je nekaj hektarov, ne, to ja. Mora biti veliko, ne, pa sem potem kar presenečen, ni treba, da je to zelo veliko, ne, ne potrebuješ ja. To toliko veliko prostora, ampak mora biti pa to urejeno. Ne. Drži, mi imamo zeliščni vrt na 3 arih. In se trudimo, da je celo leto nekje od maja, ko začnemo z dnevom odprtih vrat, ko začnemo z ogledi, to urejeno. Je res, da nekje, če je leto takšno, kot mora biti, da je poletje toplo, da je nekak taka srednja količina padavin, se žanje 3-krat. Ne? In če zelišča žanjemo 3-krat, vemo, da je tudi potem tega materiala precej sušenega. Zdaj je pa res, recimo lansko leto smo pa bili nekje na polovici naših zmogljivosti sred slabega vremena. Veliko dežja, ne? Ja. Čeprav pa je pobočje, da je malce nageno, ja. Sonca je tam veliko? Sonca je veliko, ker tudi, ko se je načrt delal za vrt, smo šli po celem posestvu in smo potem zbrali tako lego, da je čim bolj sončna. Tudi, da ni dreves, recimo, naokoli, da ne delajo sence. Tako da dejansko imajo poleti zelišča sonce nekje od 9 do 9 zvečer, ne, od 9 zjutraj do 9 zvečer. Je bilo treba kaj, kakšne raziskave tal storiti prej, da veš, koliko ja. Je tega pH se reče, kako tako, kislosti? Tako, ja, kislost tal se meri, merijo se različne rodninske snovi v tleh. Zdaj, te raziskave so bile že narejene, ker je bila prej na tej površini že njiva. Praktično se ni škropilo ali nekaj gnojilo, ker je bilo to bolj ekstenzivno. In se tudi že par let pred smo mi zeliščni vrt tam začeli načrtovati, ni nekaj pridelovalo. Tako da sama analiza ni bila potrebna, je pa tako, da zdaj v tem času, ko smo recimo vsako pomlad, mečken preverimo kislost, sploh letos je problem zaradi lanskega dežja. Ne? In potem poapnimo po navadi. Se, če je preveč kislo, ne, se hitro mah pojavi. In potem, ja, ja, to je ta prvi indikator za kislost. Ja, ja. In potem veš, da je treba kakšno ja. Kalcevito. Tako, ja. Ali pa kaj ja. Takšnega. Ne? Ja. In različne zeli so, ne, pa lahko potem vi na tem vrtu pridelujete vse, ali kakšno ne morete? Zaradi sestave tal? Ja, mi praktično pridelujemo okrog 50 do 60 vrst zelišč. Tako nekaj tradicionalno slovenskih, kot nekaj recimo bolj primorskih ali pa, ne vem, sredozemskih rastlin. Je pa res. Ne, ameriški slavnik, tako, ne, ja. Mimo grede. Se ja. Ne vem, je ameriški to? Ameriški slavnik v bistvu izhaja iz Severne Amerike, aha. Ja. V osnovi ampak je dobro uspeva vrst. To. To je ja, tajnica. Ja. To je trajnica. Tudi v mojem vrtu tvoja uspeva. Zel raste. No, ne, in zelo, zelo lepe ja. Cvetove. Ne, in vem, da te včasih pokličem. Ne, zdaj, to je kar težko potem razkosati, tist lep cvet, ja, ne, pa ja. Kako posušiti. Ne, in vem, da več piše o tinkturah, kot pa o čaju. Ne, in jaz vem, da sem te poklical. Ne,
če je ameriški slamnik dober tudi za čaj. Ne? In si mi povedala, da ja, je, za imunski sistem pa je. Ne? Tako, ja, dosto krepi imunski sistem in nas zaščiti, da ne zbolimo tako hiter. Vem, da pri meni raste, torej zemlja, sestava zemlje prava. Katerih zeli pa imaš največ v tem vrtu? Mogoče mete? Ja, veliko imamo mete, melise, tudi ameriškega slamnika. Veliko, ja, pri nas imamo črno meto in poprovo meto. In tudi nimamo, trudimo se, da nimamo več vrst mete. Včasih samo po eno sadiko, ja. Problem je potem, ker se poženijo med seboj sejanci, ne, naslednje leto. In se tudi tako potrudimo, če predstavljamo recimo kako gredico z večjimi vrstami met, da recimo pol tisto gredico preštihamo in naslednje let posadimo kaj drugega. Ne. Aha, je pa oziroma, meta tudi trajnica, ne? Tako, ja, meta je trajnica. Mimo grede, melisa, citronasta, ni meta ali je? Ne. Ni, ne? Melisa je... Ampak diši pa zelo, ja, ne? Izredno diši, ja. Ja. Vsa zelišča zelo dišijo. Kaj je še potem tistega, ker imate veliko? Ja, no, vse sem rekla, te žajbel. Mete, tudi recimo sivke. Žajbel letos smo pripravili, lanem ga je ogromno odmrlo zaradi količine dežja, ker žajbel pa res potrebuje zremno odsedna tla, kamnita, peščena tla, pa nas pa je že mečken problem s kako ilov na to prstjo. Tako da žajbel zdaj presajujemo na drugo površino. Potem pa imamo še tako začimnice, dosti timijana še traja. Lani smo začeli z artičoko. Tako, no, se trudimo majčken prilagoditi trgu. No. Tudi recimo plahtice imamo veliko timijana. No, timijan, to je materina dušica, ne? Tako. Sam to je vrtni, ne? Je tudi za čaj, ja. Kot tudi za pripravo hran, ne? Mi imamo več vrst timijana in sicer tri timijane. Tega vrtnega uporabljamo za začimbe, recimo za zeliščno kuhinsko sol. Potem imamo materino dušico, to je podobna sorta kot raste zunaj, ki jo najdemo recimo na travnikih, to imamo za čaj, pa citronski timijan. Citronski timijan ima pa okus po limoni, pri nas ga pa pretežno za sirope uporabljamo. Aha. Ja. Zanimivo, ne? No, se žajblje je tudi več vrst, ne? So takšni dolgi, bolj mesnati, ne? Zdaj, na tem vašem zeličnem vrtu cvetka ponujete poleg izdelkov, ne, oziroma zelič, ne, še marsikaj drugega, ne, tudi oglede. Ne. Ja. Mogoče kakšno besedo o tem, potem bo pa mogoče tole predstavila. Pri nas z ogledi začnemo vsako leto nekje v maju, ki je dan odprtih vrat. Zdaj potrudimo se, da nekak datum 14 dni prej napovemo, ampak zdaj že dve leti smo imeli izjemne težave z vremenom, ki je bil cel maj dež. Tako da nekje proti koncu maja potem dan odprtih vrat in od tistega dneva naprej sprejemamo skupine na vrtu. Skupine lahko pridejo k nam, popeljemo jih po vrtu in pokažemo rastline. Po predhodni najavi, ne? Tako, ja. Lahko preko spleta? Ja. Lahko se preko spleta, preko telefona. Na spletni strani se piše, ne? Ja. Na spletni strani so vse informacije, fino pa je, da se prej najavijo. Zdaj ni nujno, da so samo skupine, lahko so tudi posamezni obiskovalci, je pa res, da vedno nas pa ni doma ali pa na vrtu, ne? Zato je predhodna prijava, kar potrebna. Je pa tako, no, če so skupine, potem dobijo še malo pogostitve, kakšen čaj, metovo potico, domačo piškote zeliščne. Te oglede pa dopolnjujemo potem z različnimi delavnicami. Ne vem, delavnice izdelave mile, mazil, potem kako se zelišča gojijo, mogoče pokažemo kakšno obrezovanje, ne vem, sivka je ponavad aktualna. No, se sivka je zanimiva po svoje, meni recimo ne uspeva, ne? Vem pa, da na morju zelo uspeva. Ja. Pa tebi tudi zelo uspeva. Ne? Verjetno odvisno od sestave tal. Ne? Ja, pri sivki je problem v različnih kultivarjih sivke, ker vse ne uspevajo v našem celinskem podnebju, nekatere niso nekak odporne na mraz. Pa tudi v odsebnosti tal. No? Tudi recimo mi imamo dve gredici sivke, ena je lansko leto preživela, druga, ki je pa bolj na ilovnati površini, pa ni, ne, pa odmrla zaradi prevelike količine dežja. Je tudi veliko takšnih telefonskih klicev, kot recimo sem ga prej omenil, ko sem te jaz poklical, ne, kaj z ameriškim slamnikom, ne, da kakšen nasvet rabijo? Ja, mi smo vedno odprti za nasvete, zelo radi pomagamo, ker se zavedamo, da če zelišča gojimo, je tudi pravilno uporaba in pravilno spravilo zelo pomembno. Tako da na stranke veliko krat pokliče in z veseljem kakšne nasvete podelimo. Je pa tako, da smo se zdaj odločili pa mečken razširili tudi spletno stran, kjer se pod
Za vihkom blogi skrivajo različni nasveti o gojenju, predelavi. Blogi so pa različni, tako. Ne? Ja. Kako že Cvetka rekreativka je, kako športnica? Ja, Cvetka športnica, ima športne nasvete. Uh-huh. Imamo Cvetko žurerko, ki pomaga pri različnih žurerskih težavah. Potem imamo Cvetko kuharico, tam boste našli kuharske nasvete zelišči. Cvetko šefico, kjer najdete bolj strokovne bloge, se pravi zapise v zeliščih podkrepljene s kakimi znanstvenimi raziskavami. Pa Cvetko vrtnarko, tam pa so seveda nasveti o gojenju pa vzgoji zelišča. Jaz sem si to malce ogledal in dobro ti gre tudi slovenski jezik, se to sama potrudiš, ti še kdo pomaga, kdo še bere. Vem, kako je težko pisati, nekako za sabo ne vidiš napakic. Ne? Ja, to je res. Kako sicer deluješ je tako, na tem področju? Slovenščino, jaz sem naredila splošno gimnazijo, tudi moja profesorica, gospa Hriber, je izredno natančna ženska in ena izmed boljših profesoric v mojem življenju. In mislim, da mi je to nekako stalo z gimnazije. Tako da zaenkrat ne lektoriramo, bomo videli, kako bo naprej. Se pa seveda napakice še vedno najde, pa potem čez dva dni vidiš, da si kakšno črko preveč ali popraviš, pa premalo dol in popraviš. No, in jaz sem ti dal recimo na svet, ne? Tokrat jaz, ne? Da bo mogoče malce večje črke. Ne? Drži. Smo že v tistih letih. Ne? Ja, mladi še fajn vidimo, pa ja. Ne pomislimo še na druge. Tako. No, evo. Torej, da takšni povratne informacije, ti verjetno prav pridejo. So vsekakor izredno dobrodošle, zaradi tega, ker več ljudi vsekakor ima različne izkušnje in več ve. Uh-huh. No, prej si govorila, da se lahko iste sorte kakšnih zelišč med sabo poženijo. Ne? Uh-huh. So pa kakšna zelišča, ki pa ne sodijo skupaj, moraš biti previdna, da recimo, ne vem, žajbelj ni sivko, to je zdaj tako. Ja, zdaj, da bi imeli prav težave, da bi ločevali zelišča, recimo tako, ki je s kakimi vrtninami, ni nekako v navadi. Res pa je, da recimo na kakšno kamilico gre rade vši ali pa tudi na pelin in to potem mečkan odmaknemo, ne? Recimo, da pol se tiste vši naselijo še na kakšen ognič ali pa kaj. Tako da pri nas predvsem kamilico recimo pa pehtran in pa pelin pazimo, kako sedimo zaradi teh uši. Drugače pa ni nekih posebnih zahtev. No. Kaj pa uporabljaš za uši? Zdaj, to je pač ekovrt, ne? Uh-huh. Zdaj vem, da se da s koprivo, kaj po s kakšnim dnevnim pripravkom, ne? Če je zdaj predolgo namočena, ne? Vem, da zelo smrdi, pa je že potem gnilo. Preslica tudi pomaga njuska, ne? Tako, mi s preslico večinoma to rešujemo. S tem, ja. S preslico včasih še damo zraven kakšna eterična olja, ko odganjajo, recimo, kak v žepek še dodamo zraven sivko, kaj takšnega, ampak v osnovi pa preslica, ja, da se s tistem mečkem poškropi. Je pa res, pa pomaga? No, da pomaga. Ampak mi začnemo recimo, ko vidimo eno uško, dve, tri, se takoj škropine, ne? Potem, ki je že to čist črn. Si vsak dan na vrtu? Ja, ko je sezona, pa je vsekako. Zdaj, če nisem jaz, je mama. Ne? Tudi kakšne srnice? Graja je, ampak ne precej močna. No? Ja, zdaj predvsem imamo srnice na dveh nogah. A te so? Ja, onih štiri nožnih pa zaenkrat še nismo videli. No? Tako, da bi kakšnih zajčkov tudi ne? Tudi zajčkov ni, že nasplošno jih ni veliko, no, pri nas. Žal, ne? Žal, ja. Ampak je tudi tako mreža narejena, da je spodje, recimo, da je bolj, da so ožje lukne. In zajček mislim, da ne bi skozi prilezo. Ampak tiste srnice na dveh nogah so pa ponavadi medvedi, ne, ki so bolj, ali pa sloni, še škode veliko naredijo, ne. V tem smislu, ja. V tem smislu, ja. Tako da, ne. Ja. Naj gredo na svoj vrt, ne. Je res, je res. Tako mi, je. Telefonske številke so napisane na tabli pred vrtom, rade volje vsakemu odklenemo, tako da ni nobene težave z ogledom vrta. Ni. No, je pa verjetno, ne, tudi veliko plevela, ne, ja. To je pa ročno delo potem. Ja, vsekakor je to ročno delo, vrt je ekološki, druge alternative kot motika ni, tako da začnemo nekje zdaj v marcu. Odvisno seveda od rastlin, ne, od grede, katere rastline so posajene. Lansko leto smo ogromno preštihali, ravno zaradi zakisanosti. In moram reči, da se je izredno dobro obneslo, no, ker smo zdaj že rahlale. Letos pa bo... Praho, kako se reče? Ja, lani smo samo v bistvu... Samo obrnili zemljo? Obrnili pa slamo in hlevski gnoj smo noter dali.
Zato, ker slama, recimo, ne, mi stremimo k tem, da je čim bolj pestra mikrobiološka združba v tej zemlji, ne, ker je ekološko. In recimo, če dodamo hlevski gnoj kot eno ekološko organsko snov, pa še slamo zraven, povečamo prostornino, na kjer mikroorganizmi lahko živijo, ne, predvsem s to slamo. In se je videli, zdaj, če zimo je slama lepo razpada in tudi zemlja mehkejša. No. In jaz mislim, da tam bo leto zelo lepo uspeval, ker lani pa recimo so pa na tistih predelih rastline odmirale jeseni zaradi dežja. Čisto iz radovednosti, včasih so rekli, da je dobro, da je kdaj zemlja čisto premrzena, pa kar nekaj časa, da tisti škodljivci pomrejo. Ne? Ja. Pomrejo tudi tisti ja, zdravi škodljivci. Vedno je tako, ja, da je nekaj patogenih mikroorganizmov, nekaj simbiotskih. Ena združba pa recimo preživi, ne, tista, ki je močnejša, preživi. In ponavadi te patogeni niso, res niso tako zelo odporni, ne, na zunanje vremenske vplive in potem odmrejo. Ja. Torej je kar dobro, da je tudi huda ja, zima. Ne, vsekakor, če je, da to pomrzne. Verjetno še kar drži. Ne, če je huda zima, je potem tudi lepo poletje. Ne, ja. Ker lansko leto vem, da ni bila, pa je bilo tudi poletje, potem sploh ga ni bilo. Ta pravega, ne. Ja. Leto se je bila mogoče malce boljša zima. No, ja, ampak, jaz upam na sončno poletje. Ja, jaz tudi upam. Ne. Prej si rekla, da se zelišča tako kot pšenica žajne. Ja. Mislim, to je meni tako bolj ja. Nov izraz, no? Nov, za zelišče tudi. To je tak splošen izraz. Ne? Kaj to srpom potem? Kako? Ja, res, ko rečemo žeti, pomislimo na srp. Ne? Je pa odvisno od posamezne rastline. Seveda, ja. Nekateri se obirajo, trgajo ja, viski. Ne? Tako. Večinoma, recimo, bom rekla, da pri nas kar škarjo uporabljamo. Škarje. Ja, ker je večjih količin se pol dejansk srpom požanja, ampak še zmer je treba pol prebrati, recimo, kak plevel se najde. Da so, recimo, predem damo v sušilnico, to suši, da so samo zelišče, da nekakih primesi zraven. No, pa preko so bila že pri ameriškem slamniku, ni samo cvet tisti, ampak je cela rastlina zdrava. Ne? Tako ja. Da, ampak najlepši je pa cvet, to je pa res. Ja, ne? To je pa res, ja, izredno lep cvet. No. Ja. Dejal sem prej uvodoma, da bomo posneli, zdaj je prva od šestih oddaj. Kako si si zamislila, da bi, dobro, zdaj sva malo več teh informacij povedala, bodo bolj to tematske oddaje, vezane na letni čas? Tako, mi se bomo potrudili prilagoditi letnemu času, nekako opravilom na vrtu, na zeliščnem vrtu, kaj se v določenem letnem času zelišči dogaja, kako jih vzgajamo, recimo, jih je treba sejati, obrezovati, škropiti, gnojiti, potem že spravilo, ne, spravljati, kako jih posušimo, pa tudi mogoče se bomo vezali na kakšne aktualne stvari, ki so bolj izpostavljene, recimo, tako, da se prilagodimo širšemu krogu publika. Zdaj, včasih hitimo, pa tudi za vrtnine, jih že kar damo v zemljo, zemlja je pa še mrzla, ne? Pa nič hitreje ne zraste kot tisti, ko gre mesec kasneje. Tako, se ne mudi, ne? Ne, zelišči sploh ne. No. Zelišči pa tudi ne? Ja. Se ne mudi. Pri nas pohitimo v jeseni, recimo to, da imamo sadike, ta pravče za prodajo pripravljene. Kar se pa tiče našega zeliščnega vrta, naše vzgoje zelišč, kar imamo za sebe, pa sploh ne hitimo. Ker zato tudi imamo dan odprtih vrat, ko je konec maja, da to v bistvu lepo zraste. Ne? Mi imamo ekološki vrt, ne moramo nekih hudo založno gnojiti, da bi to pognalo. Pa tudi ni smiselno, ne? Ker zelišča recimo v revnejših tleh, kot so več učinkovin zdravilnih bojo nakopičile. Če je to zelo gnojeno, se ne trudijo. Se ne trudijo samo in rastejo. Samo rastejo. Imamo sicer neko maso, dovolj celuloze, klorofila, vsega, ampak tistih zdravilnih učinkovin, zaradi katerih gojimo, pa ni noter. Imate mogoče pa res zanimivo. V tej oddaji bova malce več povedala o regradu. Ne? Tako je. Zdaj, regrad, to je, jaz pravim, najcenejša solata, samo malce ja. Truda je potrebnega. No, nekaj kar, no. Ja. Najprej ga je treba nabrati, ga je uprat, veliko. Ja. Nabira se pa lahko praktično celo leto. Zdaj so takšne zime, dobro, ko sneg se ne da, ne. Ampak je tudi ja. Tisti stari, lansko letni, ni tako dober, ne. Tako, ja. Z regradom je tako, da v bistvu je najboljši, recimo, ko požene, ne. Se pravi, to je spomlad, ali pa recimo v jeseni, ko že spravi... Pokazal, ja. Ko že spravi zaloga v korenino. Ne? Ta je moj, ja. Čerešnji, ne? Ta pa je moj današnji. Ta je pa tvoj. In vse je ja. Dobro. Ne? Pri regradu se uporablja korenina in listi. Zdaj korenina ponavad kopljamo v jesen. In sicer ravno zaradi tega,
ker v jesen rastlina spravi svoje hranilne snovi v korenino, da bo imela spomlateno zalogo hranil, da bo lahko pognala. Ne? In zato je najbolj fino v jesen to korenino skopati. Ko jo skopljamo, je treba fino očistiti, najbolj s kako zobno ščetko pod tekočo vodo, da se lepo fino očisti in potem se razreže in posuši. Korenine, zakaj je zelo dobro? Ne? Ja, korenine se ponovno tam nekje pri 30 stopinj sušijo. Deluje pa podobno kot listno. Regrat je znan kot en tak očiščevalc telesa in sicer spodbuja prebavo, izločanje žolča, dosti spodbujevano na ledvice deluje, tudi vodo hitrejšo odvajamo z telesa. Tako da je izredno priporočljiv na spomladi, recimo v obliki solat. Lahko čaj pijemo celo leto kot posušeno korenino ali posušene liste. Mogoče no, čaj, pa še... Ja, ja. To je malce manj znano. Ne? Bolj kot ne, regrat uporabljamo vsi. Ja. Dobro, koreniko mogoče še, ampak sam meliste za solato. Ne? Ja. Za tisto sušenje pa se nam pa ne zdi že skoraj smiselno. Ampak se čisto preprosto se te lepi listi... Tako, te lepi listi se porežejo, se potrebi operejo in se posušijo. Iz tega se potem zdrobijo ali ja, lahko zdrobimo, lahko narežemo. Ne? Zdaj pretirano sušiti zelišča tudi tako, ne do ene mire. Recimo, da se drobi, ampak vemo, da regrat ima bolj tak vlaknat list, veliko vlaknin je v listu, tako da se ga je težko pol čist fino zdrobiti. Ne? In se potem spravi takole, takole kot recimo ja. To. In imamo čaj. To je suho in to je recimo brez zračno. V bistvu pri zeliščih, ko pakiramo, je fino, da mečken še vsem prehaja. Ne? Da je, ampak ja. Je pa dobro, da je pa res suho. Ne? Predvsem mora biti pa suho. Da ni še kaj vlažnega, ker potem lahko plesne borata. Ja, plesen pa tudi drugi mikroorganizmi se lahko razmnožijo in tukaj je pol problem, da ti mikroorganizmi lahko razgrajujejo zdravilne učinkovine. Ne? In čaj recimo odrega, da si lahko, recimo, da je to, tole ni, tole je plahtica, ne? Ja. Ampak si ga pač vzameš ven. Si ga pripravimo, lahko ga damo kakšne mešanice, prevretek pripravimo. Zdaj prevretek je nekaj, ne? Ja. Če dolgo vre je spet ja. Nekaj. Zdaj, kako je s tem, recimo, za... Če govorimo o regradu, kaj je fajn, da ne preveč? Regrad bi tako kot vse ostale zeliščne rastline, recimo nekako splošno velja za zelišča, za čaje, da se poparek pripravi. To je v bistvu, da se prelije z vročo vodo in se 10 minut počaka. Oziroma, pa, da kuhamo do vretja. 10 ja. Minut recimo. Nikakor za zelišča ne priporočamo nekak vrenja. Zakaj ne? Ker se izgubi? Ker se izgubijo učinkovine, ja. Vse pa tudi ne, ne? Zdaj, vse ne. Je če res, kdo ampak, to dela, ne? Tako bomo je rekli. Boljš, da ne, ne? Boljš bi bilo, da bi se naredil popark, ampak tudi s prevretjem, ne, to je zdaj zelo odvisno od rastline, koliko so močne učinkovine, kakšne kemične substance so to, ampak načeloma no, je najboljš poparek. Prevretek recimo se tudi pri kakšni rastlini dela, ampak bolj poredko, ne, to je kako hrastovo lubje ali pa borovnica ali pa kaj takšnega. Je pa tako, ne, da ni priporočljivo dodajati veliko sladkorja, ampak tist pripravek ja. Čaj je bolj dober, če je, ampak je verjetno še boljše med. Ne? Ja, pri nas se ponavadi kar medu poslužujemo, na vsaj v naši družini. Je pa res, da ljudje ponavadi tisti, ki pijo zeliščne čaje, se nekako tudi že kar okusa navadijo. No? Zdaj vem, da čaj, koprivin čaj, ne? Jaz se ga dolgo nisem navadil, ne? Zelo tak ja. Specifičen okus, zelo zelen, ne? Meni neokusen, no. Kaj pa pri regradu? Moram priznati, da ga še nisem pil čaja. Ja, tudi bo kar gre nek čaja, ne. Ker regrad, recimo, ena zanimivost pri teh čaju iz regrada je, da v bistvu deluje na celicne trebušne slinavke in posledično znižuje sladkor v krvi, ne. Aha, torej za vse tiste, ki imajo tako, težave ja. S sladkorjem. Sicer je res, da če že imajo sladkorne, da se jemljajo tablete, se pravi ti antidiabetiki, da je dobro, da se posvetuje zdravnikom, ampak načeloma regrat zmanjšuje sladkor v krvi, tako da je tudi čaj potem zelo priporočljiv. Ne? Tazga čaja pa res ne bi bilo fajn sladiti, ne? Mogoče s kakimi umetnimi sladili, ne pa sladkorjem. Pa verjetno tudi ne na litre pit, ne? Ne. To tukaj treba biti previden, ne? Ja. Sicer je tako, da s čajem se zastrupiti, recimo je ga je treba škoda. Dolgo piti in v velikih količinih, ne, se pravi, kak mesec, res veliko, ampak še vseeno pa ni nobena stvar za telo dobra, če se pretirava. Tako da nekje pa čaj... Pa se vseh stavih, ja. Razmernost. Tako, da eno razmerje najdemo in pri čaju je nekako najbolje se nekje trikrat na dan ena skodelica spije.
sva regadu povedala, ja, tisto, kar je bilo potrebno. Ja. Torej, nož, vrečko, nabirati, da lahko solato, lahko sušiti. Ne? Tako da, ja, je ogromno pa še rekreacija. Rekreacija, na svežem zraku bomo pa še fino se bomo najedli. Pa. Tako, ja. Pa tudi, če je kakšna klobasa zraven. Ne? Ne bo hudega. Ne bo hudega, ne. Ti si mi napisala, da boš danes povedala nekaj tudi o divji jagodi. Ne? In nisem ti napisal nazaj, divja jagoda. Ne? No, sej, malo ja. Sem je zdelo. Ne? To je tista travniška. Ne? Nekaj ja. Je tisto, kar je v vrtu, ne? Nekaj je pa tisto divje. Ne? Uh-huh. Ali pa ob gozdu, bolj ja. Ob gozda. Divja jagoda se praktično pravilno ime je navadni jagodnjak, Fragaria vesca, tole, je to po latinsko. Ja. To so te jagode, ki jih nabiramo poleti po junija te plodove. Zdaj za čaj pa spomladi nabiramo listke. In sicer ti listi vsebuje zelo veliko vitamina C, pa tudi prečiščevalno deluje na telo. Lahko in to si... mimo grede lahko damo tudi v solato, ja, v lahko damo solato, v solato ali pa kakšno drugo. In... Sveže, v kakve prikuhe, zravno make. Je pa res, da recimo čaj iz teh listov jagode vedno nabiramo mlade liste, sveže liste. Ne? Lahko tudi pozdnej v poletje, ampak važno je, da so mladi listki. Dost dobro deluje za spiranje ledvičnih kamnov, recimo proti revmi in proti putiki. Aha, to je tudi dobro zdaj, ja. Ne, po tem pomladanskem ja. Času. Ne? Predvsem zaradi tega, ker odvaja vodo z telesa. Ne? S tem pa tudi maščobe na neko, ti te ja, škodljive stvari. Ja, ne? In te škodljive stvari. Treba je povedati, da če se pije čaj, ko odvaja vodo z telesa, je potem tudi priporočljivo, da se več vode na dan zaužija, ne? Da ne dehidriramo. Poleg čaja. Ne? Poleg čaja, da se še voda pije. In te liste jagod, recimo navadnega jagodnjaka, tudi priporočajo kot nek sredstvo za naravno hujšanje. No? Uh-huh. To je sicer znano iz ljudskega zdravilstva, medtem ko nekje v sodobni farmakologiji, pa ni znanstveno dognano, da bi to dejansko pomagalo. Tako da pri tem navadnem jagodnjaku se opiramo na ljudsko zdravilstvo. In s tem, ko bomo te liste neke jagode potrgali, je verjetno dobro kakšnega pustiti, ne? Ja, da bo še pa cvetove pustiti, ne? Ja. Ker tam se poglasimo po kakšen mesec kasneje, ja, ne? Ja, tako, ja. Še po tisto tardeče, ne? Po od še po ta sladke. Po ta sladke, ja. To sva nekako rekla, da bova v tej oddaji predstavila dve taki zelo razširjeni zelišči, ne? Tu bi lahko pri jagodah kamot dodala tudi še trobentice, ne? Tudi to ja. Lahko dodamo regradovi solati, ne? Violice pa ne, ne? So pa zdrave tudi, ne? Ja, violice pa ljudje večinoma za kakšne likerje nabirajo. Mogoče kot kakšen dodatek, tudi nekaj dejstvo je iz ljudskega zdravilstva. Ampak nekako, ja, no, bolj za likerje pa za kakšne dodatke. Prav za čaj se pa ne uporabljajo. Uh-huh. Se pa tudi marjetice, ne? Ja. To je pa tudi lahko gre, tisti ja. Lističi. So pa res, da so drobni, no? Ja, ampak marjetice pa recimo so dost dobre za izpiranje kake aknaste kože. Uh-huh. Da se tudi naredi poparek, da se recimo najstniki, ki imajo probleme s kožo, ki se ti ogrci pojavijo, da se potem spira s poparkom iz marjetic. Ja. Se pa nabirajo cvetki in listki vse skupaj. Uh-huh. Tako da, greba še naprej. Kaj se bo v teh tednih, kar se ne bo videlo, dogajalo tam na vašem vrtu? Ja, na našem vrtu zdaj pričenjamo z delom, s prvimi spomladanskimi opravili. V naslednjem tednu organiziramo dve delavnici, oziroma štiri delavnice v dveh dneh na temo zelišč. Tako, nekaj je že prijavljenih, mi imamo omejeno število prijavno, dokler ne bojo mesta zapolnjena, še bomo prijave zbirali. In sicer bojo delavnice v sredo in četrtek ob 4. popovdne. Se mi zdi, da do teme je še dovolj časa, pa ljudje že nekako pridejo služb. No, že do 6. Ja, se že čisto da, ne? Da bomo uredili. Je pa tako, da bodo delavnice na temo setve zelišč, kako sejemo. Zdaj ali pokrivamo, ali sejemo ven, ali sejemo v rastlinjake. Potem bomo šli čez nego trajnic, se pravi različna tipi obrezovanja. Zdaj, ne vem, prisivki je zanimivo, ali hočemo take košate grmičke, okrogle grmičke, ali hočemo živo mejo iz sivke, ne, da pokažemo, kako se to obrezuje. No, se lahko takole ja, lahko. To je butarica. Uh-huh. Pokazali bomo tudi na drugih trajnicah, recimo na žajplo in tako.
Potem bomo imeli delavnico na temo, kako se gojijo zelišča za na okenske police, se pravi, to pol pride bolj poštev za čimnice, da si recimo lahko tudi ljudje, ki nimajo doma vrta na balkonu ali pa na okenski polici, vzgojijo začimbe, ki jih potrebuje za kuho. No. Se mi zdi, da je tudi fino, kako petršilj, zelena, juhice, pa tako naprej. Ne? Tako da povemo, ker pač te rastline le uspevajo mečken drugačne, kot v zoni, ker so v notranjih prostorih kakšna hranila je treba dati, kako se to zaliva. Tako in potem še bomo nekaj povedali o sami negi zelične, zdaj spomladi, kako recimo potaknjence naredimo, kako posejemo, kako bomo rastline zasadili. Ne? Eno gredico imamo v ta namen prazno, bomo naredili sadilni načrt. Lepo, kako je treba upoštevati. Ne? Zdaj recimo pri sadilnem načrtu se upošteva lega terena, recimo sonce, koliko na dan sonce obsije, če imamo mi vodo bliž, če bomo zalivali ali ne bomo zalivali, ne? In takšne stvari. Da ljudem v bistvu pomagamo, ne, da si doma en tak kotiček ali manjši ali večjo stvarjo, da imajo svoje zelišča za uporabo. Dejala pa sva, da sadike lahko v vašem vrtu tudi kupijo. Ne? Ja. Zdaj cena mislim, da je 2,5 €. Tako. Ampak nekatere so kot ameriški slamnik samostojne, nekaterih je pa v jogurtovem lončku recimo, ja. Ne? Malce več, ne? Tako da tako, ni ja. Vedno samo na eno. Ne? Ja, mi lovimo nekak razmerja, ne? Ameriški slamnik je ponavadi eden, kak spomladanski jeglič bo zdaj cvetel, je tudi eden. Medtem, ko recimo te mete, petršili, bazilika in to jih je pa normalno v enem lončku več. Ja, se pa v bistvu ja. Lonček kupi. Ne? Tako se kupi lonček in potem nekateri to režejo ven iz lončka, drugi presajo vsako posebej, ne? Pol odvisno od potrošnika, kako bo tako, to ja. Razporedil. No, sabo si prinesla tudi košaro dobrot, ne? Ja. to je vse iz vašega vrta. Dej, mogoče, to smo že pokazali, ne? Da so to čaji, tako da so lepo čaji. Pakirani. Kaj bi še bilo? Mogoče bi izpostavila ta tekoča mila. Lansko leto smo začeli s proizvodnjo tekočih mil in sicer imamo sivko s poprovo meto in z ognjičem. To je recimo tako fino za tuširati, ker se mi zdi, da smo ljudje danes kar navajen tekočih mil bolj kot trdih. Tako. Recimo imamo ta tradicionalna zeliščna mazila, recimo z divjim kostanjem za mazanje krčnih žil, potem imamo ožepkovo mazilo, to je za sklepe mazati pri različnih težavah, zrevmo s putiko, tudi pri športnih poškodbah. V bistvu povzroči tak topo občutek, a ne ni kot hladilni gel, ampak je kot nek topo občutek v sklepu, da se sama bolečina, da hitreje izveni. Recimo imamo za obraz mazila, to so tri različne za različne tipe kož. Potem še butarice iz sivke. Našo sivko nekaj predelamo v izvlečke za kozmetiko. To prvič lepo diši, ja. Drugače pa tudi proti moljem. Ne? Ja. Jim smrdi zelo, njim pa smrdi, ne? Jim bežijo. Ja. Torej se vrže med perilo, med obleke, med perilo, ja, nekateri tudi imajo v avtih kot osvežilce. Fino je, ker se ne drobi in ko mečkim pomanemo, je zelo intenzivno, potem tudi začne dišati. Pa ni treba, da so takole lepo urejeni, ja. Ne? Pri nas imamo takole, ampak to se da v različne se embalaže. Posuši, se lahko, ja. Tako, ja. Tradicionalno no, že imamo nekak trda mila. Imamo tudi štiri različna, to že od vsega začetka. Najprej smo začeli s čaji pa s trdimi mili. Imamo rožmarin, sivko, kozje mleko in kamilico pa ognjič. V bistvu trda mila so mečken drugačna. Ne? Zdaj nekateri še doma uporabljajo trda mila, na samo kožo pa izredno negovalno delujejo. Potem pa seveda čaji, a ne? Pa tinkture. Tinkture imamo z ameriškim slavnikom, pekastim badlom pa artičoko. Mogoče bova kdaj povedala, kako ja. Težko je to vsaj meni ja. Izdelati. Kako to izdelati, ja, se bomo po moje na jesen malo posvetili tudi tem tinkturam. Ja. Pa za ustnice imamo mazila. To so pa v bistvu v takih stikih. To pa zdaj lepro pride, ko veta piha veliko, ne? Pa predvsem v teh vetrovnih prejšnji teden je bilo prejšnji vikend izredno dober, ja. Izredno dobro. Kakor si mečkan v zunju narav, pa še se športno ukvarjaš, se mi zdi, da zelo hitro se koža izsuši. No. Pa tudi otroci, predvsem punčke, se rade mažijo, ja, pa mislijo, ja. Da imajo šminko. Ja, ne? Tako. Ne. To imamo z vanilijo, s kamilco pa z limonsko travo, ne? Tri vkuse. So pa res to naravna mazila, tako da se dosti hitro upijajo v kožo in ne pušča tistega mastnega občutka na ustnicah, kot recimo komercialna mazila.
No, mi da sva se dogovorila, da bova vsako oddajo zastavila tudi nagradno vprašanje. Tu v našem studiu imamo tudi nov izdelek, ne? Nov produkt podjetja EVA Elektroprom, EVA Centra, in sicer za stirko iz lesnih sekancov, iz smreke, ne? Domače slovenske smreke, ne? Ki je pa dobra, da se posuje mogoče tam, kjer rastejo vrtice in raste tudi plevel, pa je to težko pleti, ne? Ja, ker si vržel kraspan in lepo daš to zastirko na tisto zemljo. In zelo vlažna zemlja je lepo potem, ni treba toliko zlivati, pa še plevel toliko naraste. Ne? Ja, tudi mi se dostkrat posužujemo zastirke. In sicer letos, mislim, da bomo na zeliščnem vrtu pripravili leto zastirk. In sicer bomo vsako gredico nekje zastrli z drugačnim materialom, ker zdaj tako, če se malo poglobimo, je ogromno teh materialov za zastirko. Nam pa to prigojenje zelišč pride prav predvsem zred zalivanja poleti, ko se tla prekomerno izsušijo, predvsem za tiste zelišča, ki imajo bolj plitke korenine, da se zaščiti pred izklepevanjem vode, pa tudi vsekakor je manj plevela, ker je izredno pomemben. Zdaj, če so to vrtnice tam blizu, ne, potem dobro. Ja, je ne. Super, ja. Je super, ne. Ker če se pa zbodeš v trn, ne, vrtnice, ni lušno, ne. Ja, predvsej zaboli, pa lahko pa se to trano vname. Pa kar nekaj časa traje, ja. Tako da. Tudi, pa tudi čez rokovice gre, ne. Ja, gre, povsod gre. Gre. No, prvo nagradno vprašanje bo takšno. Katerega leta so v zeliščnem vrtu cvetka pričeli z vzgojo zelišč? To ste že slišali v tej oddaji, lahko se privrtite nazaj. Ne? Ja. Lahko pa pogledajo tudi na spletno stran. Tudi vse tam piše. Bodo našli. Drži. Vse piše. Prvi žrebani prejme tekoče milo, čaj in sivkino butarico. Torej, tole, takšna butarico, pa kakšeno. Od čajev. Potem drugi žrebani prejme ognjičevo mazilo, mislim, da je to, in sivkino butarico. Tretji žrebani pa prejme 35-litrsko vrečo z lesnimi sekanci za zastiranje, torej to zastirko. Seveda, prvi dve nagradi bomo poslali po pošti. To tretjo nagrado boste pa sami prevzeli v EVA centru, seveda vas bomo o tem obvestili. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisovec, lahko pa tudi kar po elektronski pošti na etv@elektroprom.si. Mi bomo dali to na spletno stran, dali bomo to tudi na video stran, boš dala tudi ti na spletno stran. Ja, bodo lahko našli. Bodo, ja. Bodo lahko tudi. Pa kar nam pošiljajte, da se bodo tu izbirali. Naslednjič, ko bo cvetka, sem želel reči, ko bo Katarina naša gostja, bo potem žrebala. Ne? Ja. Dogovorjeno je pa tako, pravila naša so taka, da v eno družino gre na nagrada. Ne? Drži. Če ne rečemo, žrebanje ponovi. Ne? Ja. Tako. Časa imate pa do konca marca, torej več kot dovolj časa. Mi da bova pa verjetno tam okrog začetka maja posnela drugo oddajo. Ne? Ja. Sva povedala vse, kar sva želela, kar si želela v tej oddaji. Ja. Bi še kaj dalo, ne? Našla bi še vse stvari, ampak jaz vas povabim, da nas spremljate na naši spletni strani, na naši Facebook strani in seveda sledite našim zapisom o zdravilnih zeliščih. In tudi našim, ne, kjer bodo videli, kdaj je kakšno oddaje na sporedu, tudi kakšno povezavo do oddaje. Zatokrat hvala, da si bila naša gostja. Še bo priložnost, ne, najmanj petka, če. Ja. Ne, do takrat pa naj sije sonce. Ne. Tako je. Čeprav mora biti tudi dež. Kakšen dan dež, ampak sonce. Tako je. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.